Ja, začetek mandata leta 2014 je bil celotno upravni odbor bil postavljen pred kar veliki izzivom. In sicer dejansko je bilo treba redefinirati projekte, ki so bili izvajani v okviru DMS, dejansko angažirati in aktivirati članstvo. Hkrati smo imeli pa tudi kar nekaj izzivov z financami in dejansko samim finančnim obstajanjem v tistem obdobju. No in nov upravni odbor se je v tem mandatu zelo hitro postavil. Postavil neke strategije, strategijo, pripravil neko vizijo, pa neke temeljne smernice. V tem delu smo razvili kar nekaj novih programov, ki so dodajali vrednost članom, zato je, ker mislim, da je prvi del neke transformacije društva za marketing v smislu dodajanja vrednosti članov in tukaj smo definirali, postavili nove produkte, kot so marketinški topics, mesečno srečanje, postavili na nek nov nivo, naredili, prenovili nagrade v marketinško odličnost podjetij, za katero menim, da je absolutno en izmed ključnih z vidika grajanja vloge marketinga v poslovanju podjetij. Na to smo tudi naredili marketinško akademijo kot nek strokovni izobraževalni program na področju marketinga, ki ni podobnih programov. Hkrati smo bistveno skupaj z financami, z našim partnerjem, izboljšali pristop k pripravi in kakovosti slovenske marketinške konference, prenovili neke inspirativne dogodke, kot so marketinški zajtrki in zagotovo so nekaj aktivnih novih sekcij znotraj društva za marketing. No, v tem delu moram reči, da rezultati tega mandata so zame odlični oziroma so še celo nadpričakovani. Prvo, predvsem zaradi tega, ker smo povišali število članov, povišali smo njihovo aktivnost na naših dogodkih, naši dogodki so praktično polni, postali smo tudi finančno stabilni z vsemi prenovami, absolutno imamo tudi v tem možnost investirati, oziroma bomo imeli nov upravni odbor možnost investirati tudi v nove vsebine, ki bojo še dodajali vrednost. Tako da v tem delu mislim, da je ta upravni odbor praktično postavil DMS ob bok ali pa še mogoče z vidika in organizacije in vrednosti na zelo visok nivo med različnimi stanovskimi društvi v Sloveniji, če ne celo najvišjih.